Zimsko pluženje v Škofji Loki, pluženje podjetij Branka Žibrne, pri čemer je škofjeloška občina tako radodarna, da mu traktorske vožnje plača celo več, kot to veleva pogodba, o čemer nadzorni odbor zažene vik in krik. A Žibrna, kot razkriva nadzor, preplačanih 230 000 evrov ne vrne. Še več, župan Miha Ješemu po vsem tem celo podaljša pogodbo. A župan soočenje zavrne, soočenje številnih poslih Žibrno in to nemalo sumljivih. Kako naj si sicer razlagamo, da je tudi pri gradnji tukajšnjega parkirišča Nunski vrt, ki ga je vnovič gradila družba Branka Žibrne, prišlo do nepredvidenih del in posledično do podpisa aneksa k pogodbi. Cena je tako od začrtanih 775 000 evrov zrasla še za 54 tisočakov in to občinskih in to po že ustaljeni poti in to dolgoletni dokaz pa tale plot pravzaprav ograja. Ta revizija dokazuje, da je to cesto pred dobrimi 5 leti gradila družba Branka Žibrne. No, mimogrede pa so za občinski denar zgradili tudi to mogočno obzidje, ki pritiče hiši takratnega podžupana Jožeta Galofa. Je šlo za podkupnino? Trdi, da ne. Zid se je delal zaradi ceste, ne pa zaradi naše parcele. A zakaj bi občina rabila tako visok zid, če hrib očitno ni meril tako visoko in zakaj bi vrh zidu rabila še ograjo? Ja, koristi pa vse bolj zapletajočemu se Galofu. Če zdaj le gledava, se imate ravno do te meje, torej tudi svoj bazen, imate med drugim torej tudi svoj vrt. Ta bazen je že 30 let tle. Ja, pa stoji na vaši zemlji ali ne? Ja, na moje, ja. Kako, če pa je na visokem nasipu, ki ga lahko drži samo zid in to občinski, ki ga v pogodbi sploh ni bilo, zato so se zanj domenili šele z aneksom in to za 120 000 evrov. In da je mera polna, aneks so spisali šele pol leta potem, ko je zid z leseno ograjo že stal, a pod Ješetovo streho kljub tem ostrim razkritjem revizije ne ukrepa nihče. Kako tudi bi, če pa je dvorni gradbinec še vedno Branko Žibrna, z njim ob boku pa sumljivi posli in to z Ješetovo garnituro.